Krakovski gozd leži ob reki Krki in je največji strnjeni kompleks nižinskega gozda s prevladujočimi sestoji doba pri nas. Obsega približno 3000 hektarjev in je večinoma v zasebni lasti. V njem domujejo nekatere ogrožene vrste ptic, na primer srednji detel in mali klinkač. Krakovski gozd je pomemben zadrževalnik velikih količin vode. Na teh močvirnih predelih najdemo tudi črno jelšo vrbo in številne dvoživke. V osrčju Krakovskega gozda pa se skriva ena izmed naših največjih naravnih dragocenosti. To je 40 hektarjev velika površina pragozda. V njem ne gospodarimo že od leta 1952, namenjen pa je opazovanju, proučevanju in raziskovanju. Med drugim tam najdemo hraste stare tudi do 250 let.